okolo spuščala. Petek bo v gorah oblačen in meglen s padavinami, počasi se bo ohlajalo in v julicih bo sredi dneva snežilo do okoli 1500 metrov. Dopoldne bo še pihal močan, popoldne pa večinoma zmeren jugozahodni veter. S padavinami pa za ta teden še nismo zaključili. V noči na soboto bo v večjem delu Slovenije ponovno deževalo. Čez dan bo delno jasno in suho s temperaturami blizu 15 stopinj. V noči na nedeljo nas bo dosegla nova pošiljka padavin. Tudi tokrat pričakujemo največ dežja na severozahodu Slovenije. V nedeljo dopoldne bodo padavine oslabele in sredi dneva ponehale. Precej nestabilno vreme pa nas čaka tudi v začetku prihodnega tedna, a trenutno kaže, da količina padavin ne bo velika.